dançant. Bienvenue à Amnésie. Акция 2. Нашел сам доктор Иксово скривалище. А сумаринцы же успели решить изнанственника конец. Ясо, абак нису имели часа да ми ужелише экспериментальный серум, ки га е доктор Икс туди украдел. Та серум би лако би оздравило за стотине смртоносних вирусов. И Иксова бомба е полег серума. Имаш 2 минути. 2 минути? То ни довол да би однесо серум, ампак... Равно довол да деактивирам бомбо. Конец! Чем те преганят, амбак за бомбу имаш само 1 минута! Не скрби за час, акция 2. Ти ми осамой помагай деактивират. Tu su 4 kose plastičnega eksploziva, povezani silikonskimi trakovi in 3 šičke. Bela, rdeča in modra. A to niso barve naše zastave, kakšen patriot. Ampak je ne bo težko ustaviti, povej mi, kakšna je ura? Tu je ekran, ne popravek, 2 ekrana. Kaže to oba isti čas? Ja. To pomeni, da ima varovalo, te bombe se ne da deaktivirati. Uspelo ti bo, ampak imava še 11 sekund. Resno, mislim, ni dovolj časa. Katero žičko naj izleče modro? Počakaj, poskusi z belo, belo! Izgleda, da bo treba deaktivirati na ekstremen način. Bomba je deaktivirana, akcija 2. Lepa poteza, akcija 1. Marinci se vračajo po serum. To pomeni, da se okorneš tudi ti. Sem že na poti, akcija 2. Sekund bomo pristali tam, kjer bodo podpisali listine za premirje. Listine za premirje? To je eden najsrečnejših dni v mojem življenju. Zaslužite si čestitke, gospod minister. Nihče ni verjel, da vam bo uspelo doseči premirje med stranema, ki jo je doktor X spravil vojno. No, premirje traja že cel teden. To je nekam veliko hrupa za premirje. Obe strani nas napadata. O ne sposobi! O ne sposobi! To bo blizu! Thank you.
Tega ne razumem. Obe strani sta se strinjali, da bosta podpisali premirje. Mogoče se pa nekateri niso hoteli nehat boriti. Če ne bodo nehali zdaj, lahko to preraste v tretjo svetovno vojno. Naši usiljivi mirovniki so preživeli prvi napad. Hitro se domisli česa novega, sicer boš ostal brez dela. Prevaral vas je. Izkoristil. Doktor X vas je potisnil v vojno zaradi lastnega dobička. Vi pa ste lutke v njegovih rokah. Nismo prišli sem, da bi nas žalili, minister Norris. Počasi, Nok. Ne. Sem ste prišli, da bi podpisali listine za premirje, gospod Jurek. In če si res želite miru, boste to tudi naredili. Ne razumem. Najprej nam ambasador Jurek ukaže, da se strelimo letalo, na to pa se stankuje. Ponosom vam sporočam, da smo dosegli mir. Obe strani sta se strinjali s takojšnjim in stalnim premirjem. Gospoda, odložila sta orožje. Zdaj pa naj svet vidi tudi, kako se rokujeta. Kje je minister Norris? Čisto nič ne vidim. V to smer. Kako lahko v vsem tem dimu vidiš, kam greš? Ne vem. Tam je Norris, dajte ga. Pojdiva nekam na varno. Skelmenska padalska enota, pazite se! Krina je užak! Hitro noter, minister Norris, in ostanite tam. Ti ne greš z mano. Dokler ne najdem Naka in Nat, ne. Spomni me, da na naslednje podpisovanje miru prinesem več orožja. Važič. Ni zakaj. Poslušajte to. Manjši problemček imamo, fantje. V bistvu je problem precej velik. Doktor X. Ugrabil je Jet Extreme. Da ne omenjam Žaka in ministra Norrisa. Pazita! No, gospod minister, rekel bi, da je vaša mirovna konferenca propadla. Ne, ne bo vam uspelo. Ti nadležni pubertetnik. Spravi se do zmene. Pogled, tu sploh ni slab. O ne! Action! Žak! Pritrdi to. Čas je tu ključnega pomena. Aaaaaaah!
Poglej, kdo se odločil, da prileti na obisk. Dokler sem jaz tu, ne bo z mulcem noben tako delal. Ja, čas je za protiudarec. Prva faza našega načrta je bila zelo uspešna. Kako boste izpeljali drugo fazo našega načrta? Ponovno sem se nastavil sekvence varnostnih kod, Dr. X. Jet Extreme lahko s pomočjo autopilota sam prileti in pristane na postaji Extreme. Ne. Ste pripravljeni, Dr. X? Za prevlado nad svetom? Jaz sem se rodil pripravljen, profesor. Action Man! Moj računalnik pravi, da Dr. X leti naravnost proti postaji Extreme. Ukrasti nam hoče vse, kar imamo. Ukrasti? Action Man? Si v redu? Javi se, Action! Ja, tukaj sem. Takoj gremo na postajo Paradiž, da temu norcu vzamemo vse, kar nam je pokradel. Postajo Extreme bi morali prevzeti že pred leti, profesor. Od tukaj bi lahko krasno vodili vse vojne na tem svetu. Najprej napademo eno stran. Potem še drugo stran. Ne razumem. Dr. X je uporabil postajo Extreme, ki je v vesolju. Kaj delamo potem mi tu na zemlji postaje Paradiž? Edino, kar še lahko naredimo. Zdaj razumem. Uporabil boš čelado za virtualno resničnost. To je edina naša možnost. Postaje ne moremo napasti od zunaj, zato me bo Žak spravil noter v naš računalnik. Se hecaš! Ne, računalnik je virtualni konstrukt te postaje. Ko bom Actiona poslal tja, bo enako, kot če bi bil res tam. Pravi zvok, prava slika, pravi objekti? Ja, in če gre kaj narobe, lahko tudi zares umre. To je riziko, ki ga sprejmem. No, ekipa, v virtualno akcijo. Računalnika na postaji Extreme. Zdaj bom Dr. X-u pokazal, da ni dobrodošel. Če mu uničim stabilizacijski program, bom sigurno dobil njihovo pozornost. Kaj se dogaja tukaj? Ne more! Action Man je v centru računalnika! Spravi ga ven! Virtualne skalvane, ki ga bodo napadli! Uničiti nasprotnika. Oh!
Kaj se je zgodilo? Skalpelo mi je spodletelo. Vem pa jaz. Sam bom poskrbel za Action Mana. Moja neverjetna inteligentnost lahko premaga Action Mana v katerikoli igri. Pozdravljen, Action Man! Nikoli si nisem mislil, da se bova srečala na takem bojišču. Ni treba, da se boriva. Samo vrni mi postajo Extreme. Ali nisi nekaj pozabil? Minister Norris je še vedno moj ujetnik. To pa pomeni, da je tudi postaja še vedno moja. Ni res, X. Norris je vedel, da bo mir zahteval žrtve. Zato sem tudi sam naredil to, kar sem. Kaj? Pokvaril sem navigacijski sistem postaje. Čez 5 minut bo postajo nemogoče kontrolirati. Padla bo v Atlantski ocean. Norrisa se bomo spominjali kot junaka. Kar pa se tiče tebe, še sreča, da smo se te znebili. Ne! Postaja bo padla v morje! Hitro k evakuacijskim plovinom! Utihni! Pomirite se, minister Norris. Vse je pod kontrolom. Odkar igram poker z znakom, sem se naučil odlično blefirati. Oh, kako sem te pogrešal, postaja. Še celo tebe sem pogrešal, te vreča, bauh. Ljubo doma, kdo ga ima? Kaj pa vej, Murej? Res sem vesel, da smo doma. In da imamo malo miru in tišine. Pozor, ekipa Extreme. Končno smo podpisali tiste listine v premirju. Ampak izgleda, da imamo malo težav v Pacifiku, Action Man. Zopet je Dr. X. No, ste ga slišali, ekipa. V ekstremno akcijo! Naloži spominsko datoteko. Prenalagam. Aktiviraj virtualni spominski skener. Aktiviram. Zopet jaz kot otrok. In nekdo mi hoče vzeti igračko. Vajra, analiziraj. Je to moj starejši brat. Verjetnost 92%. Moj brat? Mi je vzel igračko in me obmetaval. Vajra, analiziraj. Diagnoza. Običajna nesoglasja med sorojenci. Ampak to se mi zdi nekako bolj pomembno. Niso bila samo nesoglasja. Vse ne vem. Čeprav se še vedno veliko stvari ne spomnim, se določene stvari dopolnjujejo. Če je moj brat preživel ogenj, ki je ubil moja starša, je on ključ do moje preteklosti. Vajra, shrani in izhod. Vožnja s kolesom je zelo dober način transporta in lahko je tudi zelo zabavna. Ampak pri tem ne pozabite na varnost. Prvo, vedno vprašajte mamo ali očeta, če se greste lahko voziti. Drugo, z njihovo pomočjo izberite kraj, kjer se boste vozili. Pazite, da tam ni ne avtov, ne pešcev. Tretje, vedno nosite čelado. Če se ponesrečite, vam čelada zavaruje glavo in lahko celo reši življenje. Poleg tega pa čelade izgledajo moderne in cool. Ko zavijete, to vedno nakažite z iztegnjeno roko. Drugače pa imejte vedno obe roki na balanci. Četrtič, ko ste na kolesu, bodite vedno zbrani in pozorni. Bodite taki kot jaz, pripravljeni na akcijo.